Evo, jesen je tle, listje se farba, mošti v sodih in kaj še, Lidlova škatla presenečenja je tudi tle. Jaz v takvom obdobju ponavadi gobe po goših nabiram, sem lecih pa nič ni, taj da jesem cikr že kao kildr natr dal. Sem je pa menda zapakirali ene par jesenskih dobrot, ki veji, da se malo potrt, ka ni gob. A už nam saj na balkonu lahko naredil en mini jesenski piknik. Za koga ga delo, ne vem, ga pa bom. Ne rabiš vedno imeti družbe, da se imaš fajn. Si daš lepo na drugi strani in špegu, pa sam sebe gledaš, pa se sam sebe pogovarjaš. Sosedi bojo rekli, da si nore, sam se ni važ, da kaj si sosedi mislili. Z njimi se itak ne misliš družiti. Evo, kostan. Najbolj esencialni predmet pri vsaki jesenski ali veselici ali pa piknike. Drugač tudi moje najljubše drevo. Najstarejši mislim, da je na Siciliji, v Ameriki pa popolnoma zgine. To je zdaj zanimalo lihine tri, ampak tisti smo veseli, da sem povedal. Drugač Italijani iz tega radela in mok še vedno določeno območje. Je pa bil to kar pomemben vir energije v srednjem veku. Preden smo dobili koruzo pa krompir, se tole nabirali, če kjer ga zanima. In kaj paše z Ronkestajna najbolj mošt, a ga imamo, nimamo. Veš kaj pa imamo, jabolčni kis. Skoraj isto, sam malo del cajta zdrži. Zdaj lahko ga date notri v solato, lahko ga pa zjutraj lepo žlice v sebe date. Kakor vam paše. Jaz imam najraj kis gr na solati. Sem je pa dal na mes mošta, veš kaj? Kambuče, to zdaj meni, da vsi pijeli. Jaz si bom tudi očitelj duan sprobo. Čuje se ga nek party drink kambuče, kada bi bil nek alkohol, netr sem ga ni. Razen, če ga dodaš, če te zive, ki si recimo pre gobe nabiral, pa si premražen. Vodni kefir je duan tudi tle netr. Ne vem, kaj to je, niti ne vem, kak točno se to naredi, ampak čuje se pa zanimivo. Vodni kefir. Evo, tole pa vem, kaj je. Buče. Moškatna in Hokkaido. Meni sta nekaj najboljšega, da ti buči. Eni delaj ven strašile. Jaz priporočam, če delate iz buč, ven delajte iz unih, ki niso tako dobro za jest, ka pa ti dve. Meni na jesen najbolj paše, da se naredim takle. Bučke na juhu, pa malo pol, bučnega olja za povrh. Kada bi bilo iz restauracije, ne? Mimo grede, Urške Fartel ima pa recepte za jugce in to dobre. Jaz se spomnim, ko sem bil otrok, sem cel jesen rezal pa sekal one buče za svine in če sem slučajno ene izrezal, da je kje lepega, sem ven naredil, to moja stara mama ni zaustavila, da ne bi buče, kam to za večerje takoj dala. Za mene je pa v jeseni kuhala nekaj, ker tudi vidim, da je v škatli. Takle, fržev zrna, kaj je to? Ta je pisan fržev zrna. In če je imela tajega, mu je rekla picke, jaz ne znam, zakaj mu je rekla picke, ampak tako mu je pravila, za mene se bile picke bolj tole. Ajdova kaša, take male picke, a niso? In ko narediš ajdovo kašo, prej se tiste zrno vlupi in pomaš tudi te vlupke, jaz jim kozanč naročil, zapolnilo za polštr, ki meni, da se ful fajn spi in po nesreči sem dobil žakelj tetih vlupku zmletih. In to pa ni isto, a še spiš na kvazi moki ali pa na unih vlupkih. Tako da sem jih pol lepo dal naši milki, ki je fenice, teh v trobu, milka je krava, da reč. Ona je vse pojedla. Se pa mora milka celih jabolk izogibati, da se nas zadal, ker krave niso lih najbolj brihni prežvekovalci. Bi bolj tole prav prišli. Takle, džem, ki je že spasirana. Samo veš kaj, vse imam rad, sem ne pa spi tukaj. Un krompir je čist dovolj za njo, prav. Aaaa, lej to. Jaz sem jo dali za gulaš goveji meso po udjelina meso za gulaš, da Milka ne uživčna, zdaj ga umeli piknik. Drugač jaz obožujem gulaš in bograč tudi. Sam mora biti vsaj malo pekoč. Drugač ni fore, a ni tak? Ampak jaz dam pekoče pol raj direkt v krožnik, ne pa v cel lon, zato ki je ne je i tak pekoče, kot pa jaz recimo. Je pa gulaš nekaj najboljšega za take mrzle dni, a ni. Kadar kol ga jem, se počutim, kadar sem že bil na enem pohodu, tu če nisem bil, tu če mi ga eden direkt v sobo prinese.
pa ingver, pa česen se mi tudi natrdali. To bom zdrav. Lahko pa zmele mu na mese zagulješ, pa da dam tole noter, pa lepo klobasice naredim za žar. Kaj pa to? Svoje lastne klobasice za žar. Ingver sem enkrat sedil. Samo, lih tu, ko ga daš na to zemljo, tu ga ven pride, tako da je malo specifično, narab posebne pogoje. Za razliko od zile. Ti pa zraste, tak velika glava to je. Težje pa zihr. Če ti ga seveda, zajci, gosenice pa jelenat ne pojeji. Tede pa zrasla glava, taka ogromna, večja kot tvoje, težje pa zihr. Jaz se spomnim, kaj sem mogel včasih, pa zdaj smo zilo hoditi, kaj smo ga kiseli. Zdaj ga sam še tučemo, sam še točemo, zdaj se leseno palce dol. Čistoče ni bila problem, smo imeli vrečke na nogih. Zibl je, ona zilna voda, ki se skozi ni stal, to se tako prehlado, veš kaj, to je mrzlo. To mi dele, še rače, prsi se mi nate zapakirali. To pa moram priznati, da poleg zajca je moj ta druga najljubši meso raca. In tle ga imajo celo v kosih, ker cele race lih ne moram sam pojesti. Jaz sem dal bi se, sem ne bih fajn zgledal. Jaz sem probal mi čas race, sem ni ratal. Kaj veš, dok imaš reka jaz, lisica. In tak rada je ona točno ne, kjer je se ta dobra, ker ta stara je vse pistila, ta mlada je požrla. Ampak takoj, ko imel malo zelenice, sem kupil spet ene črede, kakorkoli se temo reče, pač da je več rac. Ker so zabavne, pa tudi dobre, bomo realni, še posebej z ustemole, tardiš mazil. Ne smemo pa seveda pozabiti, da je zajtrk najbolj pomemben v broku dneva, in ni ga človeka, ki ga zjutraj ne bi vafli z javorjem, sirupom, razveselili pa mu naredili boljši dan. Ha, a je res? To je moj najljubši sirup. To bo to za enkrat, se vidimo čez kak mesec.